Dobar dan. Na poplavljenih območjih se danes nadaljuje odpravljanje posledic zaradi vodne ujme. Razmere se počasi umirjajo, saj se poplavljene površine zmanjšujejo, a ne bodo izginile do konca tedna. Tako bo tudi na širšem območju ob rekah Krki in Muri. Z najhujšimi razmerami se še vedno soočajo v Pomurju ter na Dolenjskem. V najbolj prizadeti dolenjski občini Kostanjevica na Krki se stanje še ni povsem umirilo. Škodo naj bi tam začeli popisovati konec tedna. V drugi najbolj prizadeti občini Šentjernej pa so jo že začeli. Škodo popisujejo tudi že v nekaterih manj prizadetih dolenjskih in posavskih občinah. Pri reševanju materialnih dobrin, črpanju vode in ostalih aktivnostih je sodelovalo ali še sodeluje več kot 3000 gasilcev, 150 pripadnikov Slovenske vojske, pripadniki civilne zaščite, občani in ostale službe. Stopnja registrirane brezposelnosti v Sloveniji se še naprej znižuje, julija se je namreč znižala že peti mesec zapored. Julija je bila 12,7-odstotna, kar je 0,1 odstotne točke manj kot junija in 0,2 odstotne točke manj kot julija lani. Znižala se je tudi število delovno aktivnih oseb. Termoelektrarna Trbovlje je ponoči ustavila 125-megavatni blok. Tokrat so ga ustavili, ker so porabili še zadnje zaloge premoga z deponije. Švicarska družba Edelweiss Investment v lasti Rusa Olega Burlakova je sicer holdingu Slovenske elektrarne poslala končno ponudbo za nakup 81-odstotnega deleža v družbi Termoelektrarna Trbovlje. V holdingu morajo ponudbo preučiti in jo predstaviti nadzornemu svetu družbe, Slovenskemu državnemu holdingu, zaposlenim v termoelektrarni in lokalni skupnosti. Če trboveljske družbe s 160 zaposlenimi ne bodo prodali, bo HSE sprožil postopek za likvidacijo. Pred pristojnimi parlamentarnimi odbori tudi danes potekajo zaslišanja kandidatov za ministre v Vladimira Cerarja. Kandidat za ministra za infrastrukturo Peter Gašperšič je napovedal, da si bo prizadeval za bolj učinkovito gospodarjenje z infrastrukturo, kot smo ga v preteklosti zanemarili. Proučil bo tudi možnost uvedbe elektronskih vinjet za osebna vozila. Kandidatka za notranjo ministrico Vesna Gerkeš Žnidar je med drugim dejala, da bi izuzela policiste iz plačnega sistema javnih uslužbencev. Med predstavitvijo je Gerkeš Žnidarjeva kot zelo uspešno ocenila sodelovanje policije s tožilstvom, ob tem pa izpostavila zlasti pomen ustanavljanja specializiranih preiskovalnih skupin. Danes se izteče rok, do katerega morajo občinske volilne komisije izdati odločbe o potrditvi oziroma zavrnitvi županskih kandidatur in list kandidatov za občinske svete na letošnjih lokalnih volitvah. Sezname potrjenih kandidatur in kandidatnih list morajo komisije javno objaviti do 19. septembra. Predstavniki list kandidatov imajo po dnevu objave seznama 48 ur za vložitev morebitnega ugovora zoper potrjeno listo kandidatov, če je sestavljeno v nasprotju z zakonom o lokalnih volitvah. Danes se je začel Evropski teden mobilnosti. V projekt se vključuje tudi 36 slovenskih občin. Do 22. septembra bodo tako evropska mesta povezana v prizadevanjih za ljudem in okolju prijaznejše načine mobilnosti. Teden, ki poteka pod sloganom Naše ulice, naše odločitve, se po večini sodelujočih mest zaključi z dnem brez avtomobila. O polnoči so se spremenile cene naftnih derivatov. Navzgor. Najbolj prodajeni 95-oktanski bencin je po novem dražji za 0,6 centa, 100-oktanski pa je cenejši za 0,3 centa in po novem stane 1,47 evra za liter. Dražji sta tudi dizelsko gorivo in kurilno olje. Nogometni sladokusci bodo danes znova prišli na svoj račun. Začenja se skupinski del Lige prvakov, v kateri bo prvič po sezoni 1999-2000 zaigral tudi slovenski prvak Maribor. Ta na stavnicah pričakovano ne sodi med favorite. Glavni med temi je kar branilec naslova Real iz Madrida. Liga prvakov se v Mariboru začenja jutri, v goste prihaja Sporting iz Lizbone. Portugalci so že prispeli v Maribor, zvečer bodo trenirali v Ljudskem vrtu. V sredo bo deloma sončno z merno oblačnostjo, ponekod bo še možen dež. Zjutraj bo po kotlinah megleno. Ob morju bo pihala šibka burja. V četrtek in petek bo zmerno do pretežno oblačno in suho. V petek bo začel pihati jugozahodnik, nekoliko topleje bo. Danes v dnevniku televizije Maribor. Podrobneje o pričakovanjih mariborskih nogometašev, Liga prvakov pa se začenja tudi za mladinske ekipe. Podjetnikom iz Maribora in okolice je namenjen drugi državni razpis za sofinanciranje obrestne mere.
Preverjamo, kakšen je v Mariboru odziv na brezplačne preglede ustne votline. Novice Štajerske, Pomurja in Koroške ob 18.